Evo, lepo pozdravljeni. Danes smo v družbi z Tadejo Brankovič in Vladanom Necov. Tadeja, bivša biatlonka, avtorica knjige Peta olimpijada. Hvala za čas. Ja, z veseljem. Dobrodošla. Imaš izredno lepo ime. Hvala, hvala enako. Ni veliko voditeljev Tadeja, ali tako da ja, super. Tako da bi te kar na začetku povabil. Daj nam malo več povej, od kaj izvira tvoja strajnost. Strajnost? Verjetno sem se malo že rodila s to strajnostjo, ne? Da vam mogoče sem že prinesla sabo na svet. Druga stvar, ki sem jo skozi knjigo mogoče razumela, ki sem pisala svojo autobiografijo, ki sem secirala svoje življenje za nazaj, sem dojela, da je bila moja mama v bistvu zelo en velik razlog za to, da sem jaz danes tako ustrajna z enega preprostega vidika, ker jaz sem do 4. razreda v osnovni šoli sem se res zelo težko učila. Mislim, zelo veliko časa sem porabila za to učenje in zelo težko sem se nekako fokusirala na to. Mama je bila pa grozno ustrajna in v bistvu želela pač tako, ki ona si zastavila, tako sem se mogla jaz poj njenim pravilom ali pa jih sledita, ne, in ko je ona rekla prepis brez napake, je to pomenilo, da sem sedela toliko časa, da sem prepisala tist prepis brez napake, koliko časa, lej, ona je ustrajala, ne, in v bistvu je, ne vem, strgala listvena, ne, če ni bilo brez napak, in sem pa, vem se, dostkrat spomnila, sem pa kar že tako jokala zraven, v bistvu ne zato, ker sem mogla pisati, ampak zato, ker mi bo zvezka zmanjkala. Tako da pol je mama rekla, v redu, pa ne bova liste ven trgale, bom pa črtala, ne, bom prečrtala, ampak ta del strajnosti se mi zdi, da je zelo pomemben, zelo globoko v bistvu v meni pustil pač neko, nek pečat, no, ker se jo takrat mogoče nisem toliko zavedala. Seveda je pa poj dodal svoje še šport in ta strajnost biatlona, na kar je pa v bistvu vplival tudi trenera, ne, tako trenersko delo. Šla sem čez, tako bom rekla, rusko šolo, kjer je res ogromno doslednosti, vztrajnosti. Pa že šport sama, ne, kot biatlon je res potrebno tako biti res dosleden, ogromno trenirati, ker jaz sem vedela, da brez treninga ne bom uspela in sem bila res zelo dosledna. Sem pa po naravi perfekcionist in želim zmeraj pač narediti več, kot kar je pač potrebno. No. In tlele se mi zdi, da me otroštvo nekako ali pa ta del moji geni zapečatalo to, da se moram res za vse v življenju potruditi. Ne. Tako da jaz tega, da mi nekaj pade z neba, pač ne poznam. Ne. To je pač ena skrajnost tega, po drugi strani pa zdaj mogoče prepoznavam tudi to, da pa lih ta ustrajnost pa zmeraj ni najboljša. Ne. Aha, so kaj pa ne? Zato, zdajmo, ker primerih, ne? Včasih se mi zdi spoh v času bolezni, dok mi niso diagnosticirali pač moje bolezni, pa tudi mogoče že v času zakona, rekla tako, sem mogoče z kakšne stvari predolg časa ustrajala, ne, sem šla v bistvu preko sebe, ne, in aha, to me je v športu v bistvu učil, na tekmi sem mogla iti preko sebe, da sem želela rezultat, pač ne samo tudi tam, ki te noge bolijo, ampak še veliko več. In sem imela ta vzor, da pač je treba tudi v normalnem življenju preko sebe, da nekaj dosežeš, ampak na koncu poznaš, da greš v svojo škodo. Ne? In tukaj se mi pa zdi, da bi pa lahko kdaj prej odnehala, ker sem imela, rekla, nekaj opozorila rdeče luči, ampak moja trma, moja ustrajnost je rekla, ne, ne, sem to ignorirala, ampak tako kot pravijo, ne, če prevoziš preveč rdečih luči in delaš iste napake, te napake toliko časa opozarjajo, da jo končno zavestaš in v bistvu predelaš to. Ali. Tako, tako omenila si, da so diagnosticirali bolezen. Ja. A se ti zdi, da te je ta ustrajnost, da ti je pomagala? Kako si, ko si to zvedla, kako si to doživela, kako si si rekla, ok, kva zdaj, ne, bomo šli čez to, si pa pozitivna, kako je to? Ja, zelo. Kaj je v bistvu tudi te diagnosticirali? Meni se diagnosticirali rak dojke. Aha. In v bistvu, ja, jaz sem si to mojo bolezen čist športno karikirala, da je to pač moja tekma življenja, ne, tako.
In wow. Tukaj sem takoj preklopila, ker pač nimam zmage v svetovnem pokalu, ne? In sem si jo zmer grozen želela, da pač nimam olimpijske medalje. In ko sem zaključila že karijero, sem rekla, ok, sem dvakrat mama, to je pač moja olimpijska medalja, ne? Ampak zdaj, ko sem pa prišla še v to diagnozo, ne? In sem v bistvu mi tako enkrat nek tak kliker naredil, da zdaj vem, zakaj jo pač nimam in vem, zakaj nisem nikoli zmagala v svetovnem pokalu, ker je pač nekdo me čuval pri temu, da bo zdaj pač ta zmaga, ta življenjska zmaga zdaj karikira pač to moje zmago, tudi mogoče na športnem področju, ampak je ta res vredna veliko več in pravim, olimpijska medalja z diamanti, a ne. In ta vztrajnost me je siguren šport, je bil zelo dobra svetla točka tudi v času terapije in rehabilitacije, v bistvu preživljanje te diagnoze. Res vidika vztrajnosti in koliko sem rekla, jaz sem se čisto športno postavila na štart in sem videla, kje je pač moj cilj. In samo tako sem šla res fokusirana, v bistvu ne levo, ne desno, sem šla zmer tako v boju proti cilju, a ne. Edina stvar, ki je tlele razlika v teh mojih olimpijad športnih in pa te zdaj, je to, da ta ne meri hitrosti, nimam štoparce, ne vem pač, kje trenutno sem, ne moram merati z nekimi aparati, koliko sem uspešna, ampak tlele zgolj igra samo moje počutje, moje zavedanje in v bistvu moja moč v sebi, kam v bistvu grem in zaupanje vase. In iz tega izhaja naslov peta olimpijada. Ja, res je. Tako sem knjigo poimenovala. V bistvu peta, štiri športne olimpijade in pa zdaj ta peta pač diagnoza. In tako se mi zdi res, jaz se upada z mojim življenjem in tudi ta naslov se mi zdi, da je tako res, da ima močno sporočilo zade. Kaj te je spodbudilo, da si knjigo napisala? Ja, v bistvu, trigger je bil v bistvu, tako jaz sem imela skozi željo slediti tem družbenim normam v smislu zapustiti mož potomca, posaditi drevo otroka, pa napisati knjigo, a ne? Pa sem rekla, ok, potomce imam, drevo tudi posadim, čeprav mi jih večkrat goluhari napadajo, ampak v redu, tele lahko ustrajam. Dolg časa bo nisem videla inspiracije, kaj bi sploh pisala, no tako, mislim, nisem imela teme, da prekrat, daj, kako, res mi bo tako nemogoče, da bi jaz knjigo pisala, no. Dok pač ni prišla ta izziv iz boleznijo, pika na i bila pa seveda, je bila pa prijateljica Petra Majdič, ki se enkrat na kavi doble. In ker so se po dolgom času obe dve kot mame poj po karieri srečale in pač lih v času moje bolezni sva seveda krepetale po žensko kar nekaj časa in v bistvu pa ona tako rekla, da ti moraš knjigo napisati, tako Petra kako, no, te ne mora, mislim, ni šansa, ne tako. Ampak ja, to je bila pač tista odrivna deska pol, da sem rekla, ok, mogoče pa zdaj to res ta trenutek in ja, je uspela, no. Super, odlično. Se bomo vrnili v knjigi. Naj povem, da smo se danes zbrali zato, da tudi podpremo Vladanov projekt Ring 12. Ja. Kaj ti se mi zdi, da je izredno pomembno, da ozaveščamo, da spoznamo ljudi s posebnimi potrebami in da jih vključimo v našo družbo. Pa bi Vladan tukaj kar tebe povabil. Imaš ti kakšno vprašanje za Tadejo? Ker ima del družine, otroka s posebnimi potrebami, kako gledate na projekt Ring 12? Ja, teh kart, v bistvu, tega projekta res nisem poznala, tako da sem v bistvu res ful hvaležna, da sta prišla danes, da smo se srečali in da lahko repetamo v temu in smo že v bistvu odigrali eno partijo teh tvojih kart. Tako da vidim, da zato je bila korona zelo uspešna iz tega vidika, ker si dal na trg ta projekt. Drugač pa ta drugačnost, ja, ljudi, a ne, ja. Se mi zdi, da je še zelo v naši družbi zelo zapostavljena. Ker se ljudje, v bistvu, jaz pravim, ne znamo na nek način obnašati do takih ljudi. V šoli nas pač teh veščin v bistvu ne učijo, no.
In najlažje je seveda se pač temu izogniti ali pa pač ne stopiti v kontakt. Vendar sama sem vedno, tako bom rekla, nekako z navdušenjem pristopila tudi drugačnim. Čeprav ta ime drugačno se je zelo težko, bom rekla, na nek način izgovoriti, ker v osnovi, če pomislim, smo vsi drugačni, a ne? Sej, do pa je danc. Kaj pa je biti normalen, a ne? Pač tega neke definicije, kdo je normalen, jaz ne vem, pač jo še nisem dešifrirala, oziroma pa kdo je dober, pa kdo je pridem, pa ne vem, pač meni te neki splošni izrazi mi pač ne grejo. Ampak ta mogoče ljudje, ki imate drugačne potrebe in v bistvu živite na nek način, se morate še bolj prilagajati našemu življenju, se mi zdi, da je nujno potrebno, da vas podpremo. Sploh, zdaj, ko imam tudi izkušnje v družini s temo, se soočam tudi kot starš s temo, a nekako okolica sprejema otroka, ki nismo v bistvu usposobljeni za to, kako takrat odreagirati. Zelo velikrat, moja izkušnja je taka, da je tak otrok običajno neuzgojen, noben pa ne pomisli, da je pač on drugačen oziroma da rab kakšne druge pristope, recimo. Ne? Tako da tle in za starši, kot za vas pa verjetno še veliko več, zato je nujno pač treba ljudi zaveščati in se mi zdi, da te karte Ring Ring 12, da bodo odlična igra v bistvu z globoko vsebino in se podpišem in takoj podprem ta projekt. Hvala. Evo, super. Ali mislite, da družba do potrebnih potreb razumejo na pravi način? Ne, v bistvu ne. In v bistvu tle ne mu rekla tako, mi je hudo, da je temo tako, ne? Ker ta naš družbeni svet je zelo usmerjen v materializem, kar je pač iz mojega vidika pač rekla nekako narobeno. In na tej liniji, za ne, rekla, smo vsi enaki in vsi smo pač isti ljudje, vsi imamo kri pod kože, jaz rečem, ni revnih, ni bogatih, vsi smo enaki. Ni važna vera, ni, ampak v bistvu ta srčnost, ki jo imamo v sebi, se mi zdi, da je tista bistvena, ki nam lahko pripomore. Vi pa v bistvu, bom rekla, na nek način nas učite, kaj v bistvu sploh na drug način nam vi kažete neke vrednote, ki se jih mi mogoče ne zavedamo. Ne? In skozi bolj spoznavam, da sem v družbi takih ljudi tudi v krogu, ne vem, raznih društev, ne, ki se spoznavamo, koliko je to v teh ljudeh pač neke dobre energije, neke srčnosti in povezanosti, ker tam noter ni prostora za nevoščljivost pa to, ne, in tam se res vidi, kako se povezujejo, en drugmo hočejo pomagati, ne, in to se mi zdi, so te vrednote, katere svet danes potrebuje in jih v bistvu zelo globalna družba zanemarja, no, in se mi zdi, da ste vi tisti, ki v bistvu nas lahko veliko več naučite kot mi vas in se mi zdi, da to je treba vse čim bolj dati v ospredje in kdor se želi od vas, ki naučiti, ima veliko možnosti. No. Ja, kajti oni so zelo pozitivni. Ja. Če kdo preveč v depresiji, ne, ga za en dan poslal z Vladanom, da gre sta malo kol, ker on je izredno pozitiven. Uh-huh. Ja. In to tudi odaja. In recimo, ko so se midva začela družiti, praktično mojih izjivov ni bilo več. Aha, okej. Okay. In to nas oni učijo. To je res, ja, to je res. Ker, oni so stok malo zadovoljni, a ne? Tako se mi zdi, samo nekdo, nekaj že usrečilo, da se nekdo z njemu pogovarja, a ne? Mi ja. Pa želimo, ne vem, da sem zmislila 5 hiš, pa še barko zraven, pa še vikend, a ne? Ampak to, ta skromnost, a ne, koliko je v tej skromnosti noter pač nekaj daru, a ne? Koliko lahko tak človek da, ne? Tako, to je meni toliko fascinantno in zato sem skozi več tudi, ko mi je spravo hvaležna, da sem danes tukaj in da se lahko družimo lik zaradi tega, ker to, v bistvu nimaš možnosti vsak dan to doživeti, recimo, a ne? Mm-hmm. Predvsem pa tudi tako vidim, koliko sin v bistvu mene uči, a ne? Kot mamo, kako sprejemati te stvari in kaj je v bistvu res pomembno, a ne? Predvsem pa doskrat sem navdušena na temo, da
ljudje, ki so pač najbolj rekel, težke preizkušnje dejali če življenju, v življenju skozi ali pa imajo drugačne neke potrebe po tem, v bistvu, kako so bogati ljudje v smislu notranjosti in v bistvu oni res izžarevajo pač svojo dušo. Ok, v roki imaš karte, tri ja. Karte, ki si jih izbrala, pa nam ki več povej, kaj si izbrala. Mislim, jaz sem, malo sem potegnila, malo sem pa zbrala. Ne? Tako, aha. Tele imam tri karte, na katerih je v bistvu tema avtizem. No? Aha. Se mi zdi, da je to tudi, da ni na ključe, da so mi te karte prišle v roko, ker se soočam tudi s tem izzivom avtizma. Predvsem pa v bistvu res vidim, da je to, kar tele piše na karte, da je vse res. Ne? In da tega spektra, avtističnega spektra je zdaj skozi več, ampak se je v bistvu izziv, se mi zdi, predvsem za starše. Ne? Kako se zdaj s to motnjo, recimo, sprejeta, ne? S temo spektra, kako s temo živeti. Ne na zadnje morate prvi starš v bistvu to sprejeti in ko starš sprejme, se mi zdi, da lahko šele otroku daje pač tist, kar on potrebuje. Ne? Zdaj, otroku govori, da, znemo, da je on v BP in da je z njemu vse v redu, se mi zdi pač zavajanje, v bistvu tudi ne fair do otroka. Ampak ta otrok mora biti isto sprejeti, tako kot vsi ostali, vsi so rojenci zraven ali pa vsa družba zraven. Si pa skozi te karte mogoče lažje predstavljamo dejansko, kaj oni doživljajo. Ne? Ker mi mogoče ne vidimo, jaz ne vidim recimo vsi v novo glavo, kaj se njemu dogaja, lahko samo opazujem in predvidevam. Če pa nekdo, ta oseba, ki to ima recimo, ali pa, da to on sam napiše, ne, je pa to meni lahko veliko pomoč. Zato se mi zdi te karte izjemnega globoga pomena, lik zaradi tega, da lažje razumemo, kaj se sploh dogaja. Ne. Ker konc koncev, ki enega vidimo, rečemo, ta je pa čuden, ampak ne vemo njegovega zadnje, zakaj je čuden. Ne, ali pa... Ko pa rečeš, ok, recimo avtizem, ok, pa prebereš noter, ne, vidiš. Pa še prikazanje je tako, da v bistvu senca prikaže in imamo direktno sliko. Tako, ja. Se znamo še bolj direktno predstavljati. In pol, a ne, seciraš mogoče kakšne dogodke v podzavesti, saj mogoče se rečem, ok, zdaj le preberem, ampak kaj ti življenje pripelje v to situacijo, pa če, vladimo to na karti. Ale? Ja, če tako. Pačem to. In tako se mi zdi, da je to nek... plonk listek, a ne, prekla na nek način, da, da ni samo karta kot karta neke preživljanje časa, ampak še v bistvu zelo povezano z znanjem, nas ozavešča na konc, bogati nas, a ne, hkrati pa veliko lažje pa funkcioniramo z družbo, ki je mogoče res drugačna. Super. Tadeja, ja. Da bi imela ti kakšno vprašanje za Vladana. Vlada. Kaj pa najrajš, oziroma kaj pa tebe najbolj usrečuje v življenju? Kje si najbolj srečen? Branje knjig. Branje knjig? Ja. To? No, mora kam je, berem gledni čar. Aha, ok. Da kvalitetno preživiš čas. Ja. Kako pa se ti spopadaš, kakšne so pa tvoje izkušnje s tem sprejemanjem tebe, da okolica, kako te družba sprejme? Kako se počutiš? A si razumel vprašanje? Ja, sem ne, ne predvim. Ne pa. Aha, okay. Kako se ti soočaš s tem? Ja. Sprejemanjem, kako te družba sprejema? Ha. To sem v osnovni šoli zelo težko sprejemal, ker sem bil deležen kritike. Zdaj pa ne več. Enostavno me sprejemajo, ko mi poznajo dolgo časa. Okay. Kaj pa, če greš v novo okolje? Kaj pa, če greš nekam na novo okolje, kjer te še ne poznajo? Enostavno spregledam. Aha, super. Se s tem ne ukvarjaš? Je vseeno, kaj misli o meni? S tem, kar sem. Vse ja. Pa so te to izkušnje naučile? Izkušnje? Ja. Ja. Super. A to lahko ti mene še malo naučiš? No, evo. Ha? Pa kakšno rekla še bolj? Ja. Ne, nik to se mi zdi, ne? Če nekdo
Taka oseba v bistvu, ne, se ne obremenjuje z okolico, se pa v bistvu mila, a ne, za kakšne stvari, ki so brezvezne, nepomembne. A ne. Zapravo, to je bilo že zanimivo že z Denisom Čorčepom, ko smo snimali intervju. Pa on gleda karte, pa gleda, pa se to imam jaz, pa to imam tudi jaz, pa to imam tudi jaz. Zapravo, sej, če tako pogledamo, ne, koliko imamo mi še letih morten, pa nam uno ne sede, pa nam uno manjka, pa uno nijamo, pa tako, pa um, pa treta, ne. In dejansko nas res oni učijo. Ja, ja. Kako sprejeti, ta sprejemanje je najbolj pomemben. Uh-huh. Mi imamo zelo velik izziv sprejeti se v prvi vrsti samega sebe, ne. Ker če mi sprejemamo sebe, sprejemamo vse. Tako, ja. Mislim, to je izziv siguran za tako večino ljudi, a ne, uh-huh. Sprejeti sebe, a ne. Ker ali tako, ko pravijo, ko mama sprejma sebe, v bistvu, ko je mama srečna, je otrok srečen, ne, pač to, a ne, vdajaš. In ko sprejmeš sebe, dejansko lahko vse svoje potencijale v bistvu izkoriščaš, ne, da se v bistvu vse kjeraš, da sem to prav naredil, a imam prav frizuro zdaj, a imam to, a imam ta prav pulover gora, ne, tako. Tako. To so vse neke, dejansko oni pa res, a ne, živijo, tako bom rekla, polno življenje v tem smislu, kaj, ker oni pač zmorejo, mi se pa tle obremenjujemo, a ne, za stvari, vedno hočemo nekaj več in oni so res malo so zadovoljni in oni nas lahko tega učijo, ne, tudi vidim recimo prsino, oni ne bo se rečen, kaj sprejeti, ko ga, mislim, ko si z njemu, ko je, ne vem, se igra z njemu, ko ga objamoš, da čuti on tebe in to je to. To je se mi zdi, da nas oni tudi učijo to, tako bi tem trenutku. Čovječi je. Ja. Ja. Tako da, hvala, Vladan. Ja. Super, ja. Glede na to, da imaš diagnosticirano bolezen in da si šla v življenju čez marsikaj, kje črpaš motivacijo oziroma na kaj se naslanjaš, kako greš čez svoje izzive? Kako se soočaš, bolj pravilno, s svojimi izzivi? Mislim, ja, to me doskrat vprašajo, kako, ne, ampak se mi zdi ta pozitivnost, ta, mislim, nasmejanost, ali tako, ne rečem, da sem skos nasmejana, še daleč ne, ne, tako da zapadem tudi, bom rekla, v črno lukno in nekako se mi zdi, da narava me v bistvu res zdravi, v bistvu res sem velika gibanje, no, tako v šport, kot rekreacijo, kot gibanje v naravi, skos več se zatekam, rečemo, v hribe ali pa tako v gost, no, tele se mi zdi, da res ta super energija za biti čuječa, ne, v določenih tako momentih. A si že daj videla, kakšen drevo živčen? Ne, sam res. Kaj je to zelo prav spomen? Vsakič, kam šla. ne, ampak ta dela, ne, zdaj ki črpa, to se mi zdi, da jaz se filtriram skozi športa, ne. Uh-huh. Drugač pa vedno bolj se mi zdi, da čustva, ki jih imam, tako izražam, ne. Ne glede na to, so to pozitivna, so negativna, kako jih okolica nekako sprejme, je meni bistveno to, da se jaz rekla, olajšam in jih dam pač ven iz sebe. Drugač pa seveda, dostkrat me vprašajo, če so otroci motivacija, ne, pri bolezni, mislim, jaz bom rekla, definitivno so, seveda. Če pomislim, da jo dostanejo brez mame, res ni prijetno, ne? Ampak v prvi vrsti pa vedno rečem, da v bistvu zaradi sebe, ker jaz želim pač še kaj doživeti, jaz želim pač, ne vem, splez začne na kakšno goro, jaz želim pač videti še kaj sveta, ne, to, pač to je motivacija in tele se mi zdi, da se moj to do listak, kaj bi še vse rada v življenju dosegla dnevno daljša, tako da ne podpišem še opcije, da odidam. Aha, zanimivo, a te ravno to drži po konc? Pa na nek način verjeten res, ne, res pa je, da se tako, ta bolezen je tako, ne, treba živeti z njo zdaj, ni nikoli, da preko zdaj je pa obkljukana, zaključena, konec je, ampak neke stranske učinke, v bistvu še v fazi terapije, vedno občutam, ne, in je nekak en črviček zadaj, ki te lahko skozi melje. Je pa res, da v globalu sem pozitivna, tudi tako v družini smo pozitivni, no. Šport me je naučil pa predvsem tega, da obupati ne iz tega razloga, ker sem razočarana po tekmi, a ne,
nisem imela časa, ne vem, en mesec ali pa en teden jokati pod odejo in ne vem, traumirati, zakaj sem zafrkala na tekmo in nisem uspela, ker sem jo pač naslednji dan čekala nova tekma. Ne? In ta preklop iz poraženca v, ne vem, v zmagovalca sem mogla zelo hiter preklapljati in to me je šport naučil, da kar je pač bilo, od zadaj pač je bilo in ne moram več popravljati, zdaj lahko sam spreminjam za naprej. In, tlele me definitivno to športno karikiram čist kosa. Ne? Pač to je bilo, bolezen je, seveda se spopadam, ni vedno lahko, to je siguran, včasih imaš vsega dovolj in pač bi poslal vse nekam upisane maretice, ali? Ampak ta želja po življenju, v bistvu, to, da danes živim lahko in da doživljam pač svet, me v bistvu res ohranja nad vodo, no. Ker, se pravim, vsak dan je podarjena, ne? Vsak dan je pač možno za novo doživetje in vedno iščem nekaj, kaj bo in se veselim pač prihodnosti in razmišljam pač toliko temu, kaj sem, ker če se jaz dobro počutim, seveda z velikimi omejitvami, glede na stanje, kot sem bila vrhunska športnica, ampak s tem se na čase težko sprijaznem, ampak rečem, evo, tudi, da je tlele si in bod hvaležna, da si in pač živi življenje. Ne? Se ti zdi, da te je vse to skupaj zgradilo? Ja, vedno močno, bolj. V neko močno osebo. In pa, a imaš občutek, da te mogoče morda življenje pripravlja za nekaj večjega? Ne, to sem mogoče, ne vem, velikrat rečem, ne, to, da izkušnje piljo. Ne, in ta, mislim, moja velika prelomnica je bila ločitev, ne? To me je v bistvu zelo prizadela in mogoče celo bolj kot sama diagnoza potem. Ampak to, da sem v bistvu, da sem bila čist na tleh in da sem res bila, mislim, udarjena ob tla, in zmer, ker sem v valu noter, ne, spravim, je v bistvu grem po zaled, da pridem iz vala ven, ne, da pridem spet na svetlobo. In da sem se že toliko nekako zverzela, takrat, ki mi najbolj težko rečem to, da je se zdaj ušla sam še gora. Ne, tako, takrat, ki je res črno, greš pa iz gora. Ne. Drugače sem pa že dostkrat karikirala, tako da se počutim kot šampanca. Ne. Zdaj ne vem. Kaj to pomeni? V bistvu, da sem tik pod pritiskom, ne? Da v bistvu da. Sem tik pod štopalcem, da eksplodiram vsej svojem poslanstvu, no, ali karkoli. Tako da zdaj ne vem, ga tudi zaradi tega rada pijem, ampak ne vem, če mi pomaga pri tem v redu. Zanimivo, ja. Zanimivo. Vladan, eno vprašanje vam za te. Kako je pa tebi sedaj, ko ta projekt nekak... kako se to reče, gleda luč sveta, kaj se razvija, kako se počutiš, kako doživljaš te stvari? Vredno. Je to nekaj novega za te? Ja. A? Ja, to je nekaj novega za me, ja. In kako se počutiš? Pretenečno, pozitivno. Aha. Da to sprejemajo drugi. Ja. In podpirajo. Ja. Zanimivo. Lih danes je prišel en mail, ki je eno podjetje zapisalo, da so uvideli moč tega sporočila. Aha. In da podpirajo z donacijo. Aha, super. Tako, ja. Ker z Vladanom dosti hodba tudi po podjetjih. Aha, ok. Ja, da ponujava karte, bodi si, da jih kupijo za zaposlene. Aha, ja. In tako širijo, ali pa podprejo z donacijami in gremo potem v šole in naredimo učne delavnice, kjer pa on zaživi. Okay, ja. Super. Ne, se mi zdi, da ker si ga vprašal, kako se počuti, da je tako, bi kar poletil, če bi lahko, ne? Da je srečen, ne? Da se pokaže to z mimiko, da krasno, super, ja, odlično. In kar... Moči nekaj vprašati lahko. Seveda, kar na plano. V 20 let in karieri, katera tekma ima ti obstila? Vtis? Ja. V bistvu tista prva medalja je seveda pač zmer nekaj posebenega, ne? Ja. Ampak ta doma na Pokljuki, ki sem bila na Pokljuki na stopničkah,
mi je bila pa res tisto tako, wow. Predvsem zaradi tega, ker sem običajno zelo dobro tekmovala v Skandinaviji, kao da sem delala strano doma, da nisem imela motečih dejavnikov, ne vem, da sem nisem imela navijačev zraven, tako, teh stvari, ker jaz sem zelo tako emocionalna in se mi zdi, da sem takrat tako čustva so me prepravila in sem mogoče želela preveč, tam pa sem vedela, da nikogar ne bo in sem se izgleda toliko bolj, ne vem, sredotočila na tekmo, pač to je na moja razlaga, zakaj bi to lahko bilo. In pa so me že dostkrat zafrkavali, da doma pa nikoli ne moreš, pa niti nikoli uspel na domači tekmi, kaj dobro gre narediti pa to. Tako da no, takrat mi uspel in sem bila res ko, in tako krik veselja, no. Da si doma, da ti uspe, predvsem mogoče bolj tako, da jim v žargonu rečem pol, da kakšen mu zapreš usta, ne. Drugač pa... To je zmer dober občutek. Ja, res, ja. To, drugač se pa tako, se pa spomnim še na tekme, pa je tako pa bila v Skandinaviji, ampak sem bila isto tretja, ampak sem res tako za, ne vem, desetinko sekunde, koliko sem v bistvu prehtela uno, ki je ta zadnji krog, ki sem tekla, res je šlo zmer na noša, bo ali ne bo, in ko sem prišla v cilj in ko sem zagledala številko, to je tako, je, to, ne, in vem, da se je mami pa, sem ful zacvila, ne vem, pač te emocije vse ven dala, ne, in vem, da mi mami po enkrat, da ja, se moš v cilju pa je toliko dreta, ne, se ka mami to tako, ne, ne morem drgati. Zanimivo, ja, to pa je tista euforija, pa brida sreče. Ja, ker ne moreš kontrolirati tizga, ne, in, ampak to je, jaz pravim, a ne, danes je mogoče ta občutek, ki ti uspe, a ne, v športu je ful več razočaranja kot pa uspehov, tako, in vseh teh razočaranj ne vidiš, in ki ti enkrat uspe, koliko je teh emocij noter, a ne, ampak, jaz pravim, ves material mi lahko vzamejo, vse pokale mi lahko vzamejo, vse medalje, tudi če mi jih ukradejo, a ne, pač, ne, mejte jih, kaj bom z njimi, a ne, ampak, teh občutkov mojih noter mi pa noben ne more vzeti, a ne, in ki mi v bistvu res bilo mogoče na čase, ali pa na trenutku je res grozen, težko, sem se zmer spomnila teh zmagovalnih občutkov in sem ti, da te tako spreobrnajo tvojo energijo. No. Zanimiv, ker od menihov sem se naučil, so mi dostkrat rekel, ne glede na to, kaj se ti dogaja, ali pa kaj ti ljudje hočejo, ali pa kukorkoli, Boga ti ne more noben vzeti, ker je v tvojem srcu. Ja. Samo je res to, ja. Ja. A ne, in tis, kar imaš v sebi, imaš skup. Kar je tvoje, imaš v bistvu skozi sabo, ne, in kaj se pravim, bogatstvo nosimo sabo, ja, res je to, ne, tako. In vse ostalo lahko kupaš, prodaš, ne vem, dobiš, ne vem, to pa ne moreš, ne. To pa ostane zavedno, pa noben ne more občutiti tega, kako si se ti. Ne, samo, a ne, samo ti občutaš to in to ja. Je tisto, kar rečeš, a ne, ne moreš ti meni sodati, kako se jaz počutam ali pa kako na jaz delam, ker samo jaz, a ne, tako. Poznam svoje telo, a ne, in tukaj se mi zato tudi rečem dostkrat, a ne, trener tekmoval, spet gre tukaj športa ven, a ne, trener ima res, mi da najboljši trening, a ne, lahko imam najboljše pogoje, vse, ampak če jaz ne znam skomunicirati z njemu in v bistvu mu jaz dati feedbacka, kako se jaz počutam, kako moj telo odreagira na to, težko napreduješ, a ne? Uh-huh. In tudi športniki pač smo res, ali pa sem mogla poznati svoje telo pač v nulo, zato mogoče tudi tako, zdaj, a ne, ta senzorika še zmer toliko na visokem nivoju, da točno vem, kdaj kaj prav ali pa kdaj ni, no. Aha. In... Se ti zdi, da dosti bolj čutiš zdaj svoje telo tudi, ja, si razvila skozi tekmovanje, mislim, treninge. Skozi to, ja. Zdaj, tele smo samo v temu, a ne, poj v tej fazi zdaj realnega življenja, a si dovoljmo to čutiti ali ne, a ne. Ja. Danes pa poj hitrost, tempo življenja, čas naskos degradirajo in... Pride po se za nami. Tako, ja. Zdaj pa, a ne, če bi se vsak dan spravim vidno, lažje grem laufati ali pa okna pomivati ali pa pravi brisati, kakor pa 10 minut se pogovarjati sama sabo, a ne. Uh-huh. Zanimiv. Vlada, rekel si, da imaš par vprašanj, kar na plano. In kdo je vzornik tvoj? Kdo je tvoj vzornik? Moj vzornik? Ja. Ali vzornica? Ja.
Jaz sem imela, ko sem tekmovala, sem imela vzornike, dve dekleti, eno smučarsko tekačico, eno pa pol svojo cimro, ki so bile skupaj v sobah, mislim, ko so skupaj bile biatlonke Andrejo. Ampak nekako se mi zdi, da vzornika imaš do takrat, ko sam sebi iščeš, ne? Uh-huh. Ko še nis... Jaz sem imela recimo z Andrejo, so bile tako, ona, ki sem jaz prišla v biatlon, ona že zmagvala, ne? Ona je že harala v svetovnem pokalu in jaz sem takrat bila stara 15 let, ki sem se pridružila. In jaz sem v bistvu eno svojo teorijo razvila, da če bom vse delala tako kot ona, je pač to formula za uspeh in jaz tudi lahko zmagam. Ne? Uh-huh. In to je pomenilo dobesedno tako, kaj ona, ki sva šla v trgovino kupila čokolado, sem jo jaz kupila. Ne? Kaj ona jedla makarone, sem jaz jedla makarone. Ponavljanka, zastavljanka. Ja, čist, ampak to je res... Kopija, kaj je ona odložila, jaz ne bom več jedla. Meni tudi, če je še krulil noter, jaz sem nehala jesti. A bila starejša ona? Ja, 8 let. Aha. A ne? In v bistvu to je bila moja teorija, a ne? Ampak do takrat, ko se ti nekako iščeš, se mi zdi, a ne? In ko iščeš neke svojo pot, kako se ti postavil na trg, recimo, ali pa, ko se pa tam enkrat zavešča sam sebe, sem pa rekla, da ne rabim več vzornika, vzornica sem lahko sama sebi in upam, kdo pa mene kopiral pola. Ne? V tem smislu, da, uh-huh. da jaz svojimi dejanji lahko nekoga motiviram, da zato sem vedno strmila k temu, da se dela vse v dobro vseha, ne? Uh-huh. Da se zgodi vse v najvišje dobro in da nekdo to prepozna. Uh-huh. Zanimivo. Matthew McConaughey je zelo lepo enkrat na podelitvi Oskarjev rekel, ne? Pač najprej se je mami zahvalil, pa še nekomu, pa je pa rekel, no zdaj bi se pa še zahvalil, očetu, ki je yeah. že pokojen, pa je pa rekel, zdaj se pa zahvaljujem še, kako je rekel, sebi, tistemu 10 let naprej, aha. da vedno lovi tistega, ki je pred njemu. Ki je pred njemu, ampak on, ne? Ja, ja, ja. Kao kakšen je bi on bil. To željo potemo, tako. Potemo kaj si želija. Tako. In da ga to drajva naprej in da ga to motivira. In je tako res na tak zelo zanimiv način povedal. Mi je bilo zelo všeč, zato ker v bistvu ima pa skozi nek cilj. Uh-huh. Skozi ga, a ne, je rekel, ko sem bil 10 let star, sem lovil unga, ki je bil 15 let star. Zdaj, ko sem 3, ne vem, 40 ja. Lovim unga, ki je 50, a ne. Ja, in ja. Tako da ja, Vladan, povej. Si imel še kakšno vprašanje? Mirate Milenko pokalo in medalj, pa kako mi gledate na tvoje dotežke? Na dotežke? Ja, čist iskreno zdaj, ne? Tisle, kar je na omarah, v bistvu je zdaj mojega zelo malo, ker sem svoje pospravila, so zdaj bolj v hčerke, tako da zdaj jaz to gledam predvsem tako, da brišem praka, ne? In v bistvu imam delo s temo, ne? V tem smislu. In tako, ko sem prej rekla, da pokal je samo tista, mogoče samo točka, ko se zaveš, ok, kaj za temo pokalem stoji, ne? In ta del zgodbe, da osvojiš pokal, je meni veliko bolj fascinanten in pač to je življenje, ne? To je v bistvu vrednote za življenje, ki te je šport naučil. Pokal je bil ali pa medalje samo še pika na ino, tako, ali pa res nek rezultat ali pa neka pohvala za delo do takrat. Ne. Vzade je pa, se pravim, ogromno nega prilagajanja, fleksibilnosti, osredotočenosti, ne, žalosti, veselja, premagovanja ovir, organizacije časa, ne vem, postavljati si v prioritete, kaj je v bistvu bilo takrat bistvenega pomena. In se zdi, da šport ali pa te pokali sem predvsem v bistvu to naučil, da sem v bistvu danes lahko furam ta življenje po športni karieri, ki je bil, bi rekla, v večjih izzivih, kot pa mogoče sam nastop na imno olimpijadi. Uh-huh. Zanimivo. Zadovoljen? Ja. Hvala, da pomoli. V tej točki bi vas vse povabil, da všečkate na Facebooku stran Preigravamo različnost, kjer širimo, se pravi, zavedanje o Ringkrik 12 projektu in pa ljudeh s posebnimi potrebami in pa YouTube kanal Tadej Zevnik, kjer v bistvu
snemava takele zanimive intervjuje, da skupaj podpremo to zgodbo. V tej točki pa bi izval Vladana, da boš predstavil eno karto. In tukaj je ena taka zelo zanimiva, ki je objem. Ja. Kaj pa ta karta pomeni? Da, če podali tem nekemu igravcu to karto, pomeni en krok na igranju. Se pravi, mu daš objemček v resnici, pa en krok ja. Počiva. Ja. Si ti malo navihano, ne? ok, super, hvala Vladan. Tadeja, jaz bi te pa še malo povabil, ja. Daj nam še kakšen stavek povej o knjigi. Zakaj bi nekdo prebral to knjigo? Kaj je tist mesič, ki bo dobil ga zabranje knjige Peta olimpijada? Bogato sporočilo. Bogato sporočilo. V bistvu, to je res moja autobiografija, ki seciram, rekla nekako, moje življenje. Pogleda, se dotaknem v bistvu zakulisja, rekla, mojega otroštva in pa predvsem pa pogled v zakulisje mojega športa, v bistvu kaj športnik doživlja, ko stoji na štartu, kakšna trema ga prevzema, kakšen kolo je vzadej, zato da v bistvu jaz lahko stojim na štartu, kako se, ne vem, kako sem se pobrala po porazih, pač ta del, ta vztrajnost, trma, osredotočenost, potem pa, kaj me v bistvu so me te štiri olimpijade učile, dotaknem se pač po tem življenja po športu, tako malo z ločitvijo oziroma potem življenje kot mame z dvem otrokom, v bistvu, ko sem ostala sama, kaj v bistvu, kako se odločati za sina, kaj ga upisati v osnovno šolo, ko sem bila zelo na precepu, recimo, in tlele sem v bistvu upisvala svoje občutke, čez kaj sem v bistvu šla in kako sem v bistvu sploh to lahko sprocesirala. No. Ne na zadnje, tako mogoče tudi sporočilo je, koliko rdečih luči sem mogoče v življenju kdaj prevozila in koliko me je v bistvu ta trma mogoče na nek način, rekla, kaznovala. No. V bistvu pa potem na koncu je pa to ta peta olimpijada, diagnoza, kako sem jo v bistvu sprejela, kaj to je pomenilo za me, za družino, kako sem preživljala to pač zdravljenje. Tako da dejansko je knjiga, rekla, na čase pretrese, se te dotakne, v bistvu sem tako izlila svoja čustva na papir brez nekih rekla, omejitev, no, doprekla, da sem zelo odprem dušo, predvsem pa to, da da bravc začuti mene tako taka kot sem, a ne, da ni tam, da vedno sem si želela, da tisti, ki me poznajo, da rečejo, isto si v knjigi, ne, da je to pač v knjigi nek fejka, ne. To pa knjiga premore tudi kar nekaj anekdot, ki te v bistvu nasmejijo, no, tako da je preplavljena, tako rekla, zgodbo, ki pretrese in te navdihne, predvsem pa ta zadnje sporočilo knjige je ja, živeti življenje in kaj mi je v bistvu ta diagnoza rak na v bistvu naučila in s to knjigo želim sporočiti bravcem oziroma ljudem, zato potujem recimo na nek način s to knjigo okrog v tem smislu, da navdihnem ljudi, da kljub temu, da te lahko življenje, rekla, pritisne ob tla, ne obupaš, ker vedno jaz pravim, za vsakim ovinkom je pač lahko sonce in greš do tistega ovinka, pričeš na prvem ovinku, še ni vse ok, greš naprej in na drugo sigurno dobiš boljšo verzijo. In ta sporočilnost knjige, da živeti vsak trenutek, ker življenje je res pač super in vsaka težava, sem tukaj poimenovala, je res samo izziv. Ful dobro, kako se to povedala, ker se mi zdi, da recimo, ko sem sebe pogledal, sem videl sebe en cilj in pač sem bil ful vezan na to. In tudi vidim zdaj, recimo zadnjič, ko smo pač oči posnimali, ko so pol otroci prišli pa to, ker prav vidiš, da mu ne moreš enih stvari dopovedati. Ja, ja. On to vidi. In ta knjiga pa da ravno to, da življenje ni samo mavrica. In da če gremo v življenje, mogoče malo manj nenavezani, naredimo, kar je v naši moči. Ja. A ne, ostalo pa nekako probamo pustiti na življenje, prpelje, ja, da ja. Bi lahko veliko več dosegla na ta način.
Ja, to nas tudi med njih učijo, ne? To ne navezanost, ker smo včasih toliko navezani. In pa je to skozi en korak pred nami. Ja, no, lih to je ta navezanost. Ne? V bistvu se ga z nekim ciljem, ne? To je ja, ta bolezen in mene v bistvu res to me učil, oziroma me je že kar veliko naučila, no, s to smer, da ja, se pač neke stvari vklepati, zato ker mislim, da je to dober, v bistvu ni fajn, ne, ker to je samo v mojem umu, da je to mogoče zame dober, ampak višji svet pa ve, da pač, ali pa zavest, da to pa ni zame, zato se mi pač to ne uresniča, ne, te želje in zdaj vedno grem s temo bolj lahkotenmo korakam v življenje, a ne, da tist, ker mi je namenjeno, bo prišlo, če mi je namenjeno, mi v, ne vem, projekt uspel, če mi ni, pač ne bo šel, ker je nekaj boljša stvar za me. Ne, tako s temo, in tudi življenje, tako se mi zdi, je lažje, no, saj za me, ker se ne oklepam teh nekih stvari in ne izgubljaš neke nepotrebne energije, no. Definitivno, že ta zaful znan primer je tudi Dan Millman, ki je gimnastiko treniral, pa imel pa nesrečo in je imel nekolikrat zrubljeno nogo. Potem je pa on se hodil henmu učiti, ki je pa tam je na črpalki delal in njemu se itak diagnosticirali, da nikoli več ne bo mogel v atletike. Pa okay. In potem je to zelo težko sprejel, ne, jeze in tako naprej. Ta ga je pa skozi pripravljal oziroma ga je najprej odvezel od tega, Pa je pa prišel do njega, pa ga vprašal, ok, kaj ne pa zdaj v življenju naredim. No, zdaj pa pet nazaj gimnastika trenirati. In on čist ven padel, ne. Aha. Ampak pol, ker je šel, je bil toliko nenavezan na to in je videl, kje se vsi ostali ti njegovi kompanjoni, oziroma te, ki trenirajo z njim, kje se ciklajo, a ne, v glavi. En je razmišljal, kako oče pritiska na njega, dej, da boš dobil zlato, dej, da boš dobil zlato, a ne, drugi imel čist nekaj drugega. On je bil pa osvobojen tega in je potem tudi naredil zelo velik rezultat in tako. Ne, se to res, a ne, ker res športni rezultat je res se odvija vse v glavi, a ne. In v bistvu, če si ti sproščen, ker si ti sproščen, v bistvu takrat rezultat pride, a ne, kakor si ti fiksiran, v bistvu moram, a ne, ta beseda moram je toliko težka in te v bistvu res zaduši, a ne. Če pa ti v bistvu tako na tekmo sproščena, smejan, v bistvu, pač kar bobo, jaz sem si dosti en terapeut me učil, ne, da sem si vedno rekla pred tekmo, ne vem, kaj bo, vem pa, da bo, ne, tako da, dobro. V bistvu me je kar tako dosti sprostila, ampak tudi zdaj v življenju, ne, pač, saj ne vem, kaj bo, ne, ampak vem pa, da bo, ne, tako da, ja, vse bo v bistvu, vse pride v pravem času, no, v bistvu vse se razreši v pravem času, a ne, mi pa mogoče kakšno stvar kdaj, hočemo preveč na silo, a ne, in nekaj pohiteti, pa dejmo, a ne, ampak, če ni, ne vem, ta prav planet, da se v to rešil, se pač ne bo, a ne, ampak je treba ta vztrajnost, a ne, mislim, ta potrpežljivost se mi zdi, ta biti čuječ, a ne, pa potrpežljiv, in to je lihto to drugačnost, recimo, oni nas to drugačnost tudi učijo potrpežljivosti, no. Sploh, ne, prsino se jaz videl, le. Ne moš nič prihiteti, ne, če se on tako odloč, pač moram biti jaz potrpežljiva na drugi strani, da, ampak ja, se spelje pa, vse se postavi tako, kot mora biti, ne, in vse se naredi v pravem trenutku in se mi zdi, če res verjamaš v to, da je pa, mislim, lažji, no, se pravi. A si mogoče daj razmišljala, da s to svojo zgodbo pa to bi lahko vodila razne delavnice, navdihovala mlade športnike, mlade nadobužne že take, ki sem bil jaz tako. Ne, ima ti kaj, ki vidiš. Ne, tako, pač to je moja velika želja. Tlele se mi zdi, da lahko, jaz vedno, ko me vprašajo, kaj bi delala, vedno rečem, da bi izobraževala, ne, in delila pač svoje izkušnje, svoje znanje, in predvsem svoje izkušnje in to prepletenost in športna izkušnja in izkušnja, bom rekla, ne vem, življenjskega, plus tega znanja, ko se ga dobila, če življenje v šoli, kakorkola, ne, združaš v nekaj celato in v bistvu nekomu omogočati, čim lažji ta prehod, mogoče tudi v športu, ali ne, in deliti te izkušnje naprej, ker jaz vedno rečem, kaj če meni ta izkušnja, pač jutri me lahko ni več in jo odnesem s sabo in jo pač ne beden ne bo pač vedel, mogoče pa kakšen mu korista, ne. In tele mi je, si želim, da bi bila predavateljca v prihodnjih, kako ne rečem. To nedvomno boš. Ja.
Hitreje, kot si misliš. Ok, hvala. Tako. Se veselim. Ja. Ok, jaz mislim, da smo prišli do konca. Imaš ti še kakšno vprašanje? Ne. Res ne? Imaš ti še kakšno vprašanje za Vladana? Ma sigurno se kaj najde. Kaj imaš načrt? Kakšne imaš cilje za naprej? Spromovirati tega Ring Ring 12? Dati jih na trg? Kakšen imaš? Ne, ne poznam še. A lahko jaz povem? Ja. Cilj je, da podelimo, se pravi, da razdelimo 5000 izvodov v Sloveniji. Aha. Potem pa gremo ven, ne. Okay, zdaj že potekajo prevodi v nemščino, v bistvu nemščino je že narejen, imamo že prve izvode. Okay. Zdaj pač poteka prevod v angliščino, potem bo na vrsti italijanščina in pa hrvaščina. Super. Tako da ja, načeloma gre kar v redu. Vlado, midva se bo še kaj slišala, už ti mene kaj naučil. No evo, to je to. Mene pa tudi to zelo, kako bi rekel, osrečuje, ko vidim nekomu, da uspeva, ja. Da je lahko del te družbe, tega življenja. Ne? Ja, to se mi zdi, tudi tako, ko jaz vidim, da je otrok recimo srečen, pa takole, ko vidim, da je nekdo zadovoljen, v bistvu, koliko tudi jaz temu pravim, tudi da jaz, čeprav jaz nekaj svoje energije ali karkoli dam z časa, karkoli, ampak tak, kakšen feedback nazaj, v bistvu je... nima cene, ne? Tako da to je tist, ker se mi zdi, da taki ljudje lahko nam dajejo, no? In ste nam lahko na vdih. Kako se počutiš? Ja, mogu. Kjepca. Ok, tada ja, dajva še vsake eno zaključno misel povejati, potem pa gremo. Vsako svoje smer. Ja, kaj ne rečem, jaz sem na italijan zadnji na knjigi pač napisala Hvala življenje, dobrodošla prihodnost. Tako da se veselim pač prihodnosti, veselim sem, verjamem, da bi v življenju peljalo tukaj, kakor pač mi je namenjeno. No. Sem pa v bistvu zdaj v tem času terapije nekako si izdelala in svoj citat. Ne, in to, ta sledita je, da vsak dan je čas za upanje, hvaležnost in pa nasmeh. Wow, kako si pa to lepo povedala. Ja. To je to. Kukaj je lep tvoj ime. Super, hvala. Rada slišam tvojo misel. Ja, sem tako povedal, da moram zdaj še svoje povedati. Ja. Sigurno imaš kaj dobrega na lagerju, glede na to, da sta daj. A res? Ja. Jaz bom povedal to, kar sem že večkrat povedal, zato ker je meni najljubša misel. Ne? V tolikšni meri je, kolikor še se mi predaš, v tolikšni meri jaz poskrbim za te je. Vers iz svetih spisov. Aha. In nekako se probam temu slediti in vidim, da ko mi naredimo en korak, ja. Jih on naredi 10 proti nam. In to je to. To je to. Ja, to nas usrečuje in to nam odpira vrata. In... Super, tako. Super. Evo. Hvala, bilo je super. Hvala. Ja, evo, hvala lepa. Hvala, Vlada, hvala tudi. Do naslednjič in vse dobro vam želimo. Vse vas pa pozivam za všeček strani razigravamo različnost in pa YouTube kanala Tadej Zevnik, da lahko še bolj delimo te vsebine in da lahko tudi napredujemo, a ne? Ja. Tako, hvala super. Lepa, bomo s petkami zaključili. Bravo. Ajde. Se vidimo. Čau. Čau.